Lepo pozdravljene vse nevladnice, nevladniki in drugi obiskovalci CNVOS-ovega YouTube kanala. Moje ime je Nina Narat-Meden, sem CNVOS-ova komunikatorka in danes je z mano Petra Cilenšek, pravna svetovalka na CNVOS, ki jo verjetno že poznate iz naših pravnih posvetovalnic. Zdravo. Petra, živijo, lepe slušalke imaš. A ne, ti tudi. Hvala. Danes se bomo s Petro pogovarjali o donacijah dohodnine, o spremembi, ki jo je prinesel 7. protikoronski paket, kaj bo ostalo, kaj je letos izjema, pa se bomo za začetek posvetili spremembam, ki jih je ta zakon prinesel nevladnikom, nevladnicam, nevladnim organizacijam, potem pa bomo na hitro pogledali še, kaj je letos drugače za zavezance, se pravi za vse tiste, ki želijo donirati del dohodnine. Velja? Okay. Pa za začetek, če bi lahko kar povedala, katere so tiste spremembe, ki jih je PKP7 prinesel? Tale novoletni 7. protikoronski zakon je prinesel eno tako večjo trajno spremembo, kar se tiče namenitve dela dohodnine za donacijo. Torej, povišan je odstotek. Do letošnjega leta smo lahko zavezanci, med drugim tudi nevladnim organizacijam, iz naše dohodnine donirali do 0,5% naše dohodnine. Od letošnjega leta, torej tudi že za leto 2020 pa velja, da se ta odstotek poviša in sedaj velja, da gre za donacijo do 1% dohodnine. Torej, to je ta trajni ukrep. To pomeni, ker še vedno sicer velja, da lahko mi izberemo več organizacij, pri katerim lahko doniramo, pa odstotek v tem skupnu, se pravi 0,1%, 0,2% ali pa 1%. Ker gre torej za do 1% in lahko doniramo najmanj 1%, je sedaj po novem velja, da lahko izberemo ne več 5, ampak do 10 organizacij, če želimo. Lahko izberemo pa tudi samo 1 ali pa samo 3. In se potem te odstotki po 0,1 pač razdelijo med 3 tudi. Torej, to je neka ta trajna sprememba, začasna sprememba, ki pa prišla tudi s tem 7. protikoronskim paketom, pa je to, da za letošnje leto, oziroma da pač bojo za letos veljali, da se te zahteve za namenitev upoštevajo po drugačnem datumu. Do zdaj je veljalo, da moramo mi, če želimo, naprimer, če sem jaz želela donirati svojo dohodnino neki organizaciji, ki bo bila na seznamu upravičencev za to leto, sem mogla do konca preteklega leta oddati svojo zahtevo. Sedaj pa velja, da bom lahko svojo zahtevo oziroma namenila dohodnino podala na FURS do 31. maja letošnjega leta. To je pa ta začasni ukrep, ki je pač prišel z PKP7. Začasni ukrep je pa tudi to, kako se lahko organizacije uvrstijo na seznam za leto 2020 in za leto 2021 upravičencev, ki pač PKP7 je nekako razširil ta nabor upravičencev, ki se bojo lahko uvrstile na seznam upravičencev do donacij. Na ta seznam upravičencev do donacij se bodo lahko uvrstile vse organizacije, ki bodo status delovanja v javnem interesu pridobile do 31. marca. Se pravi, če neka organizacija prej ni imela statusa in ga bo pridobila šele na primer februarja, bo torej že upravičena do donacij iz dohodnine za preteklo leto? Da, torej za leto 2020. To je res ena taka večja izjema spremembe, pač neka sprememba, ki velja, ta datum 31. marec 2021 velja torej za leto 2020 in leto 2021 za pač pripravo seznama, ker to pač glavno pravilo, kako se lahko organizacija uvrsti na ta seznam, je, da ima pač pridobljen status nevladne organizacije v javnem interesu do konca decembra, torej do 31. 12. preteklega leta, če se želi v nekem tekočem letu uvrstiti. Torej s tem PKP7 pa prihaja ta izjema, kjer je pogoj, da se na ta seznam, se pravi torej za seznam za leto 2020 in za leto 2021 se bojo uvrstile tudi tiste organizacije, ki bojo imele na dan 31. marca
2021 status nevladne organizacije v javnem interesu. To pač pomeni, no, da boste imeli se pravi status, da ste pridobili status, se pravi, da je vaša odločba, s katero ste pridobili status, postala pravnomočna. Petra, ta seznam se bo posodobil 15. maja, če se ne motim. Predvideno je, zakon predvideva, da pač bo mogla vlada Republike Slovenije do 15. maja, da pač do 15. maja, tak nekončni rok, da se sprejme ta posodobljen seznam upravičencev do donacij za leto 2020. Ja. A morajo organizacije storiti kaj posebnega, da bodo vpisane na ta seznam, oziroma kako naj vedo, da bodo vpisane na seznam? Torej, če še nimate pridobiti status v javnem interesu, drugače pa ne. No. Ta seznam, gre za pripravo seznama po uradni dolžnosti. Edino, kar mora biti pač, na kaj bi mogoče opozorila nevladne organizacije, je, da preverijo, potem ko so dobile odločbo, ali so vpisane v evidenco nevladnih organizacij, ki se pač vodi pri AJPES-u, zato ker je pač ta evidenca je podlaga, no, iz katere se potem črpa organizacije za seznam. In potem mogoče tudi takoj, ko bo seznam objavljen, da se preveri, če so na njej, če so pač na njem, na tem seznamu, in zato, da slučajno, ker vse lahko pride do neke napake. No. Tudi pač poznamo primera, da tudi zdaj v tem jesenskem seznamu lanskega leta, ki je bil objavljen, smo potem se je decembra ugotovilo, da je 6 organizacij izpadlo po napaki in so bile pač naknadno uvrščene v tem decembrskem seznamu, ki je bil naknadno objavljen. Kaj pa tiste organizacije, ki se bodo uvrstile na seznam 15. maja, a naj že zdaj zaprosijo svoje člane in podpornike, da naj jim namenijo del dohodnine, ali naj to storijo potem, po 15. maju torej? Načeloma jih lahko zaprosijo, tukaj pač ni ovir. Ovira bi se mogoče lahko pokazala pri tem, če bi potem zavezanci, ki so bili zdaj že naprošeni, te svoje vloge na FURS podali predno, bo ta seznam objavljen. Zato, ker pač se šteje, da če sem jaz podala vlogo za namenitev dohodnine in jo je FURS prejel, pa tega upravičenca še ni na trenutno veljavnem seznamu, je ta moja vloga neveljavna. Tako da pač rešitev je v tem, da če se organizacije tega lotijo, da svoje podpornike, oziroma pač osebe, ki bojo namenile to, pač jih opozorijo oziroma prosijo, da naj vloge ne oddajajo do tega datuma, dokler ne bo seznam objavljen. Druga rešitev bi pa mogoče bila, da so pač organizacije tiste, ki sprejemajo te vloge zavezancev in jih potem po tistem datumu, ko bo seznam objavljen, pa same pošljajo na FURS. Kako je pa s tistimi organizacijami, ki so v vmesnem obdobju izgubile status? Kaj se zgodi z zahtevki njihovih podpornikov, torej tistim, ki so jim želeli nameniti del dohodnine? Se to reaktivira ali je treba še enkrat jih vložiti? Kako je s tem? Naprimer, če je organizacija bila na seznamu upravičencev za leto 2019 in je pač vmes izgubila status oziroma pač ni bila uvrščena na seznamu upravičencev za leto 2020 in imela pa je nekaj podpornikov oziroma je bilo nekaj zahtev, ki se je namenjala pač ta dohodnina nima. Velja pravilo, sedaj bo veljalo pravilo, da se pravi, da za njih, ki pa bojo zdaj naknadno uvrščeni na ta seznam v majskem mesecu, se pravi na majski seznam upravičencev za leto 2020, se bojo te zahteve, ki so že pri FURS-u, reaktivirale in to se bojo avtomatično. Seveda pa pod pogojem, da te zavezanci, ki so jim, naprimer rečemo leta 2019, namenili neko dohodnino, niso do sedaj tega spremenili. Torej, mogoče ta poanta, če zavezanec ni spremenil svoje zahteve, bojo tudi te organizacije, ki so zdaj v vmesnem času, se pravi med letom 2019 pa jesenskem 2020 seznamu, niso bile na tem seznamu, zdaj pa spet se bojo te njihove pač zahteve, ki namenjajo delež njim, reaktivirale in bojo znova veljavne. Se pravi, letos, če ponoviva, lahko zavezanci vložijo te zahteve do 31. marca za preteklo leto. Do 31. maja. Maja, tako. Kdaj bodo pa nevladne organizacije dobile ta denar? Kdaj bo izplačilo letos? Predvideno je, da bo izplačilo nekje do konca septembra. A lahko zdaj še pojasniva, veliko vprašanj
ste dobili v zadnjih tednih, kdo so vse ti zavezanci, ki lahko donirajo del dohodnine? A so to tudi samozaposleni, a so to tudi upokojenci in tako naprej? A lahko razčistiva to? No, pa poskusva. Dohodnina je davek od dohodkov fizičnih oseb. Torej, ta zavezanec, ki lahko namenja dohodnino, je pač neka fizična oseba, ki je zavezana za dohodnino, se pravi plačila davkov od dohodkov, ki se štejejo v to davčno osobo po zakonu o dohodnini. Zakon o dohodnini določa, da gre tukaj za dohodke od zaposlitve, opravljanja dejavnosti, tudi od pokojnin oziroma nekih drugih dohodkov, ki so pač opredeljeni v zakonu. Načeloma bi lahko rekli, da če jaz prejmem domov informativni izračun dohodnine, potem lahko tudi doniram dohodnino v namen za donacije nevladnih organizacij. Torej velja, da tudi samozaposleni pač padejo v ta krog. Pri prejemnikih pokojnine pa je malce drugače, oziroma pač je neka meja, ker prejemniki pokojnin od pokojnin se akontacija dohodnine obračunava le od nekih višjih pokojnin, mislim, da okrog 1000 evrov. Se pravi, upokojenci, ki imajo nižje dohodnine, ne plačujejo nobenih akontacij dohodnin in v tem primeru ne bojo plačevali dohodnine, in potem tudi pač ne morejo donirati, se pravi, da ne morejo nameniti. Tako da pri pokojninah je malo specifično. Če pa upokojenec prejema kakšnekoli druge dohodke, poleg pokojnine še, pa bi lahko bil potem zavezanec in bi lahko namenil. Okay. A mi lahko še poveš, kaj se bo zgodilo s starimi zahtevami za donacijo dohodnine? Se pravi, če je nekdo v preteklih letih že si izbral neke organizacije, katerim je namenil 0,5% dohodnine, a morajo zdaj to po tej spremembi ponovno storiti? Je to avtomatično? Kaj morajo narediti? Ne. Če, na primer, jaz kot zavezanec, če ne želim ničesar spreminjati, bo moja zahteva ostala v veljavi, v kolikor bo pač ta upravičenec, kateremu sem namenila svojo dohodnino, bil na seznamu, in se bo avtomatično podvojil odstotek. Se pravi, če sem zdaj eni organizaciji namenila 0,5%, bo zdaj ta organizacija od moje dohodnine prejela 1%. Okay. A lahko za konec še razloživa oziroma pojasniva, kako pa pravzaprav sploh poteka ta donacija dohodnine? Na CNVOS-u smo že pred leti izdelali aplikacijo, ki donacijo dohodnine olajša. Prej se je imenovala 0,5%, zdaj se imenuje 1% oziroma 1%. Lahko mogoče pokažeš z deljenjem zaslona, kako lahko zavezanec izbira med organizacijami oziroma kako mu ta aplikacija olajša delo? Kako lahko pogledava? No, pa dajva. A zdaj pa pomogle pa rezati, zato ker jaz ne moram šerati skrina. Ne moreš šerati skrina. Evo, sva nazaj. Petra, lahko demonstriraš? Evo. Se pravi, smo na naši spletni strani, na aplikaciji 1%. In jaz sem, na primer, če sem jaz posameznik, ki želim darovati dohodnino, kliknem na tole točko in se mi odpre izbira, kjer se bom pač odločila, če že imam izbrano organizacijo in bom darovala preko sistema e-davkov, me bo aplikacija avtomatično pač peljala na povezavo na e-davke, kjer bom lahko, pač ker imam digitalno pooblastilo, lahko elektronsko oddala namenitev vlogo, pač namenitev dohodnine. Če pa še nimam organizacije, ki bi jo želela, pač kateri bi želela nameniti, pa torej izberem, da želim poiskati organizacijo in bom lahko zdaj poiskala po 4 različnih kriterijih organizacije. Na primer, lahko vtipkam poštno številko domačega kraja in si izberem mogoče organizacije iz svojega domačega kraja, kjer jim na primer želim nameniti dohodnino. Potem lahko se odločim, da pač želim izbrati pa organizacijo glede na področje, kjer delujejo.
Pa če želim podpreti mladinsko, bom izbrala naprimer mladinski sektor in tukaj izbrala nekaj mogoče organizacij, ki so mi zanimive, ki jih poznam, ki jih mogoče želim podpreti. Če bi pa točno vedela, ne, mogoče, da kakšen naziv, za katero tudi vem, da dobro deluje in jo želim podpreti, bi pa vpisala po nazivu in bi imela tako organizacij. Se pravi, kot smo rekli, lahko jih izberem, do 10. Rečemo, da jih imam zdaj 10, jaz sem si izbrala 3. In zdaj spet lahko, če že imam, če še vedno vem, jih nisem imela prej izbrane, grem lahko ali se pravi preko povezave na e-davke, ker bo avtomatično oddana potem elektronska vloga, ali pa nadaljujem z odmero dohodnine, torej najprej treba določiti ta odmerni odstotek. Aplikacija je narejena tako, da glede na prvega jih avtomatično razdeli, ampak jaz to lahko še po svoje potem, razdelim, kakor želim. Rečemo, da sem tako zadovoljna, da želim tako svoje odstotke porazdeliti in nadaljujem s tiskanjem obrazca. Tukaj bom mogla zdaj svoje ime pa priimek vnesti, naslov, poštno število, kraj in seveda mojo davčno številko. Moramo paziti, da podatke, ki jih tukaj vpisujemo, da so točni, ker če ne bojo bili točni, lahko da zahteva ne bo veljala. In potem, ko bom imela to izpolnjeno, bom dala samo še prenesi obrazec. Zdaj sicer ne morem čisto demonstrirati, ker nismo tako daleč, no. In bom dobila obrazec v PDF obliki. Ta obrazec bom sedaj samo še natisnila, podpisala in ga poslala na FURS, se pravi na meni najbližjo enoto. In to je to. In moja vloga bo oddana. Lahko storiš tudi elektronsko? Ja, seveda. Podpisanega bi lahko verjetno poslala tudi po elektronsko. Super, hvala za ta prikaz. Če ima kdo še kakšna vprašanja v zvezi z donacijami dohodnine, smo na CNVOS pripravili tudi članek s pogostimi vprašanji in odgovori. Najdete ga na spletni strani www.cnvos.si. Lahko pa tudi povabi v naše članice in člane, da nas v torek med 10. in 14. uro pokličejo na telefon. Takrat na CNVOS-u nudimo brezplačna krajša pravna svetovanja. Bova pustili v opisu videa vse kontakte, ali pa pišejo na pravo@cnvos.si. Tako, bi še kaj dodala, so kaj pozabili? Mislim, da ne. Če vas karkoli še mogoče bolj podrobno zanima, si oglejte prispevke na naši spletni strani cnvos.si, kjer imamo tudi 2 bolj podrobna članka o sami namenitvi dohodnine. Tako da upam, da vam bo tudi ta prispevek pomagal pri razjasnitvi. Če pa bo še kakšno vprašanje, kako je Nina rekla, kontaktirajte nas. Super, hvala Petra. Hvala. Adijo. Za ogled. Adijo.